Moje ime je bila Svetek, predsednik stranke Naprej Slovenija. Jaz bi podal nepreklicno izjavo o dogajanjih na soočenju za drugi tir, kjer je bil prisoten tudi predsednik stranke enakopravnih dežel Egidij Kozek. Njega so prisilno odstranili iz oddaje in so ga že takoj še v dvorani, kjer smo snemali, tepli, močno udarili, večkrat, in to gospod Bošnjaković. Nato pa smo šli iz dvorane ven in so ga v hodniku še enkrat ga je zbol na tla in ga je brcal še. In potem sem jaz ustrajal, zakaj ga je napadel, da to ni fair, da on nisi nič tazga naredil in tako naprej. In ostro protestiram, da je dobil kazen Egidij Kozjek, ne pa Bošnjaković napadalec.